Predstavitev tehničnega stanja vozila Audi A4 z letnikom izdelave 2017 ter z 68 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita pod vozilom zadaj je odlično ohranjena. Zadaj levo vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Zadnja prema je prav tako odlično ohranjena. Zadaj desno vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Rezervoar za gorivo je odlično ohranjen, brez poškodb. Zaščita pod vozilom na levi strani je odlično ohranjena. Prav tako zaščita pod vozilom na desni strani je odlično ohranjena. Zadnji spuščni lonec je odlično ohranjen, brez poškodb. Zaščita pod motorjem je odlično ohranjena, brez poškodb. Spredaj levo, končnik, manšeta, roke, vzmet ter blažilnik, obe komponenti sta v odličnem mehanskem stanju. Prav tako spredaj desno, končnik, manšeta, roke, blažilnik ter vzmet, vse komponente so v odličnem mehanskem stanju. Spodnji del sprednjega odbijača ima manjšo oziroma ima praske. Vozilo je opremljeno z letnimi pneumatikami Continental z letnikom izdelave 2017 ter z 4 mm profila. Sprednje levo platišče je odlično ohranjeno, brez poškodb. Prag vozila na levi strani je odlično ohranjen, brez poškodb. Zadnje levo platišče ima manjše poškodbe, praske. Spodnji del zadnjega odbijača je odlično ohranjen. Zadnje desno platišče ima manjšo prasko. Prag na desni strani vozila je odlično ohranjen, brez poškodb. Ter sprednje desno platišče je odlično ohranjeno in je nepoškodovano.